Danes z akcijo Zavarovalnice Triglav očistimo slovenske gore in planine, gostujemo v najlepši dolini na svetu. To je seveda dolina Tamar. Kot vidite, smo se lepo utaborili pred čudovit planinski dom. Danes pripravljamo za vse planince, ki bodo prišli v Tamar, eno posebno presenečenje. 51. bomo postregli brezplačni čaj z skodelico, ki jo lahko vzamejo domov. Vsem planincem, ki bodo prišli v Tamar s kolesom, se pravi po slovensko z biciklom, pot je precej naporna, vsi bojo nekoliko prepoteni, pa dobijo še majico. Tale gospod, tale koronjak, ki tukaj sedi, to je pa eden, bom rekel, najbolj znanih smučarskih tekačev, olimpijec Janez Mlinar, doma iz Rateč. Janez, kako si? Hvala lepa, krasno danes. Sem se udeležil, ste me povabili noter. Šel s kolesom, ne? Evo, tukaj dobiš majico, ne? Lej, pa še čajček smo ti prinesli, pa šalčko lahko tudi doma vzameš, ker to je del naše akcije Očistimo gore in planine, Zavarovalnice Triglav. Glej, ti veliko po hribih letaš, ne? Že cel življenje. A imaš občutek, da se zadnja leta, ker imamo mi tele akcije, da je nekaj bil čisto po planinah? Jaz tudi mislim, da. Ali ljudje so se toliko zdaj navadili, da vejo, da če postejo odpadke, da je to res nekaj nevretenega in zato je vsak tok pošten, da v svoj nahrbnik nazaj nese odpadke v dolino. Pol se strinja z našo akcijo, moramo nadaljevati, ne? Absolutno, zato pa svaka čast tebi to, kjer to organiziraš in upam, da bo to še za naprej. Torej, kako naša akcija deleč seže, dokazuje ta planinka, bom rekel, in planinci, mi prosim? Evko. Zdenka. Zdenka, prišla sta z Brežic, samo zaradi naše akcije, torej najbrž ste malo med potjo pogledali, ali je bilo čisto? Je. Je bilo čisto. Ni bilo opaziti, ne želim. Te spremljate tole naše akcije v Čistem gore in planine Zavarovalnice Triglav? Ja, to delamo že četrto leto. Super, no, zdaj, a dost kota po planinah? Pa še kar tako, no, nekaj preveč. Storži smo imeli letos, pa Mangrče je plani. A pa na Triglavu ste že bila? Ta pravi Slovenci, ne? No, na Triglavu smo imeli tudi prvo čistilno akcijo leta 72. Drugač pa bomo rekli tako, lepo se imejta, ne? Kot ste videli, vas danes smo čaj, pa šalčko lahko domov nesete, da boste imeli za spomin. In drugo leto takle čas bomo spet v Tamarju, boste prišla? Seveda. Tamar me privlači. Jaz pravim, da je to najlepša dolina na svetu in tudi je. Tale planinc vam je lahko za vzor, ne? Je že v seboj prinesel našo smetarsko vrečko. Seveda ga pa zdaj moram prositi, da se bo predstavil. Pozdravljeni, Milan Gobec je moje ime, jaz sem z planinskega društva Triglav. In mi smo posebej planinsko društvo Triglav povabili in so se tudi odzvali zelo lepo. Ja, res je, ta akcija se nam je zdela tako, bom rekel, fajn, primerna. Posebej zato, ker pač s to akcijo pač malo počistimo za takimi, ki pač tega ne delajo za sabo. To je lepo, jaz, ko se zdaj s planinci pogovarjam, mi radi povejo, da je tudi po zaslugi akcije Zavarovalnice Triglav, da so hribi mnogo bolj čisti, kot so bili pred leta. Ne nazadnje, to da boš veste, je Zavarovalnice Triglav dobila 3 velike mednarodne nagrade za to akcijo. Res je, se mi zdi tudi tako od same Zavarovalnice Triglav zelo primerno, da pač podpira take akcije. S tem pač nekako kažemo, da pač tudi skrbimo za okolje in za to, da pač to okolje tudi za naše zanamce ostane tako, kakršno smo ga mi dobili, ali pa še boljše. Vi veliko hote po hribih najbrž, ne? Ja, precej, kolikor se da, kolikor pač dopušča čas. In morate priznati, da so v zadnjih letih tudi zaradi akcije Zavarovalnice Triglav gore bolj čiste. Res je. V zadnjih letih, kolikor pač hodimo po hribih, opažamo in to tudi z ostalimi, ko se pogovarjamo, je tako, res je, bolj čiste so in nekako so ljudje to akcijo tudi vzeli za svojo. Zelo lepo, hvala lepa. Akcijo vsi vi vzemite za svojo, pa bomo zveli v najbolj čisti deželi na svetu. Se ne, da bi se hvalil, ampak vsem se lahko pohvalimo, da nam je tudi današnja akcija Zavarovalnice Triglav Očistimo gore in planine imenitno uspela.
ljudje so bili zadovoljni, mali smo jih počeli, razdelili smo vrečke, delili čaj s šalčkami vre, majčke. Skratka, mislim, da smo kar dosti naredili za akcijo in seveda zdaj mi gremo naprej. Kam? Naslednjič? To pa ne ostane naša skrivnost.